Nataša Mirtič je ugledna in priznana grafičarka, ki se v novomeškem Jakčevem domu predstavlja s pregledno razstavo Pregled odtis. V letih delovanja je razvila tehnično izjemno dovršen in likovno prepoznaven slog, ki se izraža tudi na tej razstavi. Razstava je bila njena dolgoletna želja in je vanjo vložila ogromno truda in misli. Ob svojem jubileju sem se odločila, da je pač priložnost, da naredim neko pregledno razstavo vseh del od pač začetka oziroma konca študija pa do zdaj. Taka priložnost se ponudi v domačem kraju, samo da lahko narediš tako razstavo, in sem jo pač izkoristila tudi v smislu tega, da pač se predstavim publiki tudi svoje razmišljanje, tako da sem pol vključila tudi noter svoje tekste, da na nek način tudi pojasnim dela, ki so zelo prepletena s mojim življenjem, pa se to na prvi pogled ne vidi. No, tako da neke vrste malo didaktično zasnovana razstava. Nataša je ena izjemna pač umetnica, ki se že od samih začetkov posveča grafiki, in sicer je prišla do tega, da je njen slog izjemno tehnično dovršen in pač likovno zelo dobro prepoznaven. Tako da je pač umetnica, ki je v relativno kratkem času kar veliko dosegla. Razstava je pač zasnovana kot retrospektivna, manjša retrospektivna razstava, in sicer so dela od konca študija pa do letnice 2024. Tako da pokažemo celoten razvoj Natašinih grafik. Prvi preboj umetnice Nataše Mirtič v slovenski umetnostni prostor na tradicionalno izjemno močno grafično sceno se je zgodil še pred koncem študija, ko je na 6. bienalu slovenske grafike prejela nagrado Novega mesta za grafiko. Na prvi pogled verjetno zelo, no, čeprav so določeni elementi postali bolj taki simboli, ki sem jih potem v kasnejših delih, kasnejša dela prenesla. Vseeno pa vidim tako neko rdečo nitno skozi svoja dela s tem, z uporabo starejših plošč, tako da mogoče bo radoveden gledalec to opazil, da se kakšne matrice, kakšne te plošče grafične ponovijo, pa tudi iz 15 let nazaj, potem pa se spet ponovijo v zdajšnjem času. Grafika, njena prva in največja umetniška ljubezen, ki je ključno zaznamovala vsa leta njenega ustvarjanja. Vsak umetnik oziroma ustvarjalec poišče tehniko, ki mu najbolj ustreza. Verjetno je tukaj tudi stvar karakterja. Meni grafika ustreza verjetno bolj zaradi tega, ker pač malo odložiš odločitev. No. Zelo veliko faz je potrebnih, da prideš do rezultata, tako da je res, imaš čas, da izčistiš misel do tistega končnega vtisa. Pa še ko tiskaš, lahko marsikaj novega not uneseš ali pa kaj uporabiš v drugačni smeri, ko je bilo na začetku zamišljeno. Tako da je polno presenečen. No. Tako da, ne vem, jaz sem se mogoče ravno zaradi tega zaljubila v grafiko in me sem to zanima. No. Kaj pa trenutno ustvarja? Moram reči, v zadnjih 2 letih sem bila res v neki taki ustvarjalni hibernaciji, tako da zdaj še čakam po tej razstavi, kaj bom ustvarila. No. Tako da to je bila tudi neke vrste terapija za mene, da naredim neko analizo vsega, kar sem zdaj delala, in najdem spet novo smer, ker grafike se po obdobjih v resnici, v obdobjih dost razlikujejo. Tako, imam prav en tak strah, da se ne bi ponavljala, tako pritisk vršim nase, da mora biti vedno nekaj drugačnega. Vseh teh letih dela na grafičnem področju, v lokalnem prostoru in širše je Jakčev dom postal njen skoraj drugi dom. Prav želela sem si razstavljati v Jakčevem domu. Super mi je ta ambient, ekipa, ki tukaj dela, tudi zelo primerno je izpadlo za mojo zgodbo, ker so 3 prostori, tako da smo res lepo uspele z kustosinjo Jasno predstaviti to. No. Mirtičeva je po rodu iz Dolenjskih Toplic, vrsto let pa živi v Novem mestu. Tudi zato ima razstava zanjo še posebno vrednost. V domačem kraju je fantastično razstavljati, ker je ponovat lep odziv. Sploh tukaj Dolenjski muzej ima tudi še svojo publiko, tudi jaz sem se potrudila, tako da v resnici se res veselim tudi tega druženja z prijatelji, grafike in mene. No. Tudi razstava je zamišljena na ta način, da bo tudi cel kup vodstev in kakšnih okroglih miz, ker sem si zadala
da probam približati v bistvu ne samo svojo grafiko, ampak tudi nasploh likovni jezik približati, no, ljudem, da tudi ko vidijo, da je nekaj abstraktno delo, da se ne ustrašijo takoj pa umaknejo, no, tako da to je zdaj moj cilj glavni, no. Razstava Pregled odtis bo v Jakčevem domu na ogled do 11. maja.